Dobrodošli v oddajo 2 minute za slojeto, z vami v studiu Valo Štirjarič, aka Valinho. YouTuber Pero Martič je na skupnem kanalu od njega in Picija spremenil ime kanala na Pero Pero. Spremenil je tudi logo, banner in opis kanala. Noben ne ve točno zakaj. Res? What? What? The fuck? Zakaj jaz ne vem nič o tem? YouTuber SmiddyPlay se je po 5 mesecih pauze brez objave videa vrnil z novim Fortnite videom imenovanim Borovničke. Tak se pa na pleše, tem pokazal, kak se pleše. Mi moramo narediti najboljšo ekipo, ko obstoja. YouTuber Janko Kersnik je pred 7 dnevi posnel livestream z naslovom Gremo do čempa, nato pa je livestream takoj izbrisal in spet zapustil YouTube. YouTuber G-Technik je spremenil grafično podobo kanala v avtomobilsko, kar tudi pomeni, da je začel snemati podobne vloge kakor Kombotar Minuta. In dobrodošli dragovci, z vami sem G-Technik, poznam v še enem videu. Danes je pred nami BMW F32 430i M-Optic. Bliža se konec daje, zato hvala za ogled in se vidimo naslednjič. A ja, pa ne pozab subscribe pa še...